Lep jutrni pozdrav iz Podpohorja. Kot vidite, si je že vse nared za 53. Zlato lisico, kjer se bodo pomerili najboljše smučarke sveta. Mimo glede povejmo, da bo številko 34. Sila naša najboljša smučarka vse časov, Tina Maze. Na štartu bo pa še kar nekaj Slovenk. Počakamo tam, ne vidite na oni startni listi. In sicer zdaj se je prikazalo, da bo štartala Tina Maze pred Lavtarjevo. No, to je bil kratek utrinek iz Podpohorja. Kot vidite, je množica ljudi že tukaj, vse pa seveda pričakujejo čez dobro uro, ko bodo dekleta naredile to, kar mora narediti in se spustile po tej strmini. To je bil kratek utrinek iz Podpohorja s 53. Zlate lisice in lep pozdrav iz Maribora.